Pozdravljeni. V ogromno čast mi je, da vas lahko danes nagovorim, sicer virtualno, ampak vendarle. Predvsem pa mi je v čast, da lahko čestitam nagrajencema, Kristini Modici in profesor dr. Samu Zveru, za osvojeno nagrado državljan Evrope 2021. Organizirala sta tako zelo uspešno akcijo zbiranja sredstev za nakup aparature oziroma na koncu aparatur za napredno zdravljenje raka, da sta, če se ne motim, pravzaprav konkretno presegla prvotni cilj, ker ste na koncu prišli do 2 naprav. In spomnim se vseh tistih medijskih prispevkov in spomnim se tega, kako smo kar naenkrat vsi vedeli, kaj je CAR-T, celična terapija. Predvsem se pa spomnim, kako smo kot že tolikokrat v teh primerih stopili skupaj. Tudi sama imam namreč vajno zahvalo, čeprav se v bistvu moram jaz zahvaliti vama, ker nam manjka takih v tem današnjem svetu, veste. Zato hvala, ker sta, hvala, da sta tako srčna, hvala, da se tako borite za te bolnice in bolnike. Res moj poklon. In res mi je zelo žal, da vama ne morem čestitati v živo, toda moj razlog za odsotnost je upravičen. Težek je 7 kg, star je 4 mesece in pol, ne morem vam ga pa pokazati, ker trenutno spi. Če ne bi spala, bi se zagotovo oglasila brez skrbi. Samo na kratko bi rada še spregovorila o aktualnih razmerah, ker je pandemija res razgalila že obstoječe vrzeli v naših zdravstvenih sistemih. V tem času je bilo namreč opravljenih 100 milijonov presejalnih testov manj kot običajno, s čimer so povezani tudi žal zaostanki pri diagnozi in zdravljenju raka. Zdaj pojavnost raka se pri nas povečuje in ta grda neumna bolezen, ki ima vrsto različnih obrazov, se nažalost pojavlja v vseh starostnih obdobjih. Zato je ključnega pomena zgodnja prepoznava simptomov, posledično pa seveda čim prejšnja postavitev diagnoze in pravočasen začetek zdravljenja. To so tisti ključni momenti, ki obolelemu pogosto ne samo rešijo življenje, temveč pripomorejo tudi k ohranitvi njegove kakovosti, zato ker vemo, pri raku res vsaka minuta šteje. Trenutni izzivi nas medtem učijo, da sodi obvladovanje raka med prioritetne zdravstvene politike po vsej Evropi. Zato je vaša akcija hkrati pomemben prispevek k uresničevanju tega evropskega načrta za boj proti raku. V Evropskem parlamentu sem sama članica posebnega začasnega odbora za boj proti raku in si tudi na ta način torej res konkretno prizadevam, da se z rakom povezane tematike vrnejo na vrh evropske agende ter se bolnikom in preživelim tudi tako zagotovi ta potrebna podpora. Sicer ni prav, da naš zdravstveni sistem šepa na tem področju in da ste bili primorani iti v tovrstno akcijo zbiranja sredstev, tega se zavedamo vsi, vendar si pa lahko samo predstavljamo, koliko ljudem, ki so na te aparature čakali, ste oziroma še boste pomagali. Ravno zato menim, da bi bilo treba ne le doma v Sloveniji, ampak tudi na evropski ravni okrepiti preventivo, raziskave, se osredotočati na individualno medicino ter izboljšati sodelovanje med oblikovalci politik, stroko in raziskovalci. In ob tem je, to moram poudariti, nedvomno nesprejemljivo, da dostop do zdravljenja določata kraj rojstva ali socialni status. Da je spopadanje s težko diagnozo res huda preizkušnja, pa ve skoraj da, oziroma praktično vsakdo od nas, bodi si na podlagi lastne izkušnje, bodi si zaradi izzivov, ki jih prinese bolezen svojca. Človek pri premagovanju bolezni potrebuje veliko notranje moči, ampak potrebuje tudi veliko pomoči bližnjih. Večkrat sem že izpostavila naslednje in pravi, da izpostavim tudi tokrat, s tem bom tudi končala. Nikoli se ne bom nehala boriti za bolnike in njihove družine, zato ker prvič vem, koliko ta bolezen lahko vzame, in drugič, ker je to najmanj, kar lahko kot soodločevalka in sooblikovalka politik storim. Želim vam vse dobro in veliko zdravja.